da je ta prehrambeni sistem zlomljen, v smislu, da ne služi več človeku, ampak profitu. Tako, če pogledamo, da se v bistvu že začne že v šolah, a ne, na nek način prej te naučijo, prej se naučimo napredno trigonometrijo, kakor se naučimo sestaviti en uravnotežen obrok. Zdrava hrana je alternativna, a ne? Tako da je že percepcija zdrave hrane je čist skrenila s poti. Izkoriščajo se živa bitja, tako da to so veš vse neke stvari, ki so v zadi, ki so povezane z celo sliko prehrambenega sistema, veš, ne gre samo za mesna industrija versus plant-based. Ne? Gre za pač cel sistem je narejen za neko objestno potrošnjo, ki se je začela dogajati v zadnjih 100 letih, bi rekel. Ne? Oziroma tako, mogoče celo od tega, ko so se popularizirali hladilniki, kar je bilo recimo 1940. In potem se je začela ta cela globalna ekonomija, hrana potuje vse povsod in smo navajeni v trgovinah, v teh večjih trgovskih centrih se veš, kakšna situacija. Ne? Imamo čebulo iz Egipta, imamo avokado iz Peruja, gobe iz Kitajske, pač čist čuden. Ne? Medtem, ko pač je pa slovenska zelenjava in sadje so tako nek marketinški spektakel v trgovini. Ne? Tako, wow, ne morem verjeti, pač domače. Ne? In to je zdaj pač tako ful, to je nekaj posebenega, ne? Ker bi to mogel biti navaden in eksotična hrana bi mogla biti pa, oziroma hrana iz drugje bi mogla biti marketingirana kot nekaj specialnega. Mi dobavljamo vse surovine iz mreže, ne vem, 40 ali 50, imamo nekih kmetij, srednjih do mehnih do srednjih. Večinoma v neposredni bližini Ljubljane, ampak nismo usmerjeni samo na Slovenijo. Mi v bistvu, ker Slovenija je tako mehna, smo tako malo, se igramo to bolj regionalno igro, tako da imamo tudi, kje dobimo iz Hrvaške pa Italije. Probamo vedno, da je čim bližji, ampak je pa ful težko to delati. Ne? Recimo, specifično veganstvo ni rešitev, a ne, če govorimo a ne, o reševanju planeta in to vse, kar pripisuje veganstvo. To sploh ni, če hočemo recimo narediti nek prehrambeni sistem, ki bo leta 2050 nahranil 10 milijard ljudi, ni dovolj, da jemo večinoma vegansko, ampak moramo tudi razmišljati o tem, da čim več jemo lokalno in da tudi jemo sezonsko, ker je veliko faktorjev, ki je pomembnih. Ker če v naši dieti veliko egzotike, nismo prav veliko naredili za okolje. Ne? Tako da vidim, da so spremembe, ampak ker nas večina nima časa, da bi se poglobili zares in raziskali neko temo, potem ostane to na nekem površinskem levelu. Ne? In posledično je vsaka ima 5 minut časa, ti lahko proda neko dieto, ki je ponavadi take eliminatorne narave, da pa se najde eno hranilo, ki je zlobno in ga moramo eliminirati, a pa ena jed, a veš, ali je to gluten, ali je to maščoba, a veš, vedno je tako, to je ista zgodba, vsakih 5 let je en nov target, ki je tako, no. In ni pa to ta prav, no, pristop k dieti. To bi rekel, da je moja kritika družbe, da smo nasedali ciničnemu pogledu na svet in zgubili neko upanje, da lahko zgradimo svet, ki je bolj pravičen. Ne? In v bistvu, če gledamo statistično, se v bistvu, on big picture, se ful izboljšuje stanje na svetu. Ne? Samo zdi se, da je v bistvu vedno slabš, sploh recimo zdaj je relativno valjda 2020, ne moš reči, da je veliko boljši, ampak načeloma trend, big picture trend je pač, da je vedno boljša. Ne? In mislim, da to vpliva posledično na to, da veliko ljudi se v bistvu ne loti nobene spremembe, niti na sebi, niti v bistvu ne gleda na okol, kaj bi lahko naredil, ker se nič itak ne da. Ne? Če bi cel svet živel kot Slovenija, bi rabili 3 planete Zemlje. A ne, to globalno gledano. Če bi cel svet živel kot Amerika, bi jih rabil 5, ampak pustimo to primerjavo. Ne? Tako da neke spremembe v življenjskem slogu, ki se nam zdijo neudobne, recimo jesti manj mesa, jesti manj mlečnih izdelkov, neke take stvari, ki pač meni osebno se recimo ne zdijo, zdaj, ko sem že šel čez to pot kot poseben, ampak je, a veš, na začetku terja to nek trud,
Nekaj časa ti vzame, da take stvari delaš, moraš v bistvu tudi postati malo bolj pozoren, tako da definitivno vzame del tebe, da se recimo spremeniš v nekega odgovornejšega človeka. In to mislim, da nam imamo nek tak občutek, da nam vse to, kar imamo, pripada avtomatično, ta svet, v kjer smo se rodili in ta nek način potrošnje, ki je res intenziven. Tako da ja, it's gonna be a little uncomfortable, one way or the other.